Spoštovani učenci 9. B in 9. C razreda, pozdravljeni. Verjamem, da se z večino nismo, ne srečamo prvič na takšen način, saj vas je kar precej na turizmu, kjer upam, da ste že pogledali svoj posnetek, svoje navodila za delo glede turizma v tem času. Morda pa vas je Firbec prematral in tudi ste pogledali še kakšen drug posnetek, še za kaj namenjen za učence drugih razredov. Ampak, kakorkoli, tokrat se prvič uradno srečujemo pri pouku geografije v 9. razredu nadaljavo, tako da morda nekaj uvodnih besed. V teh kriznih časih, kakor so, je pomembno, da ohranimo nekaj vsakodnevne normalnosti. In prej smo bili kot normalnost navajeni dopoldanskega pouka, zaradi razmer se pač ne smemo osebno srečevati, vendar je pomembno, da šolo, da učenje obdržimo, da gremo s tem naprej, da vsaj nekaj normalnosti obdržimo. Ko sem razmišljal, na kakšen način naj ta čas z vami čim bolj učinkovito, čim bolj kvalitetno izkoristim, se mi je zdelo najbolje, da razlago točno takšno, kot bi bili deležni v razredu, seveda morda s kakšno omejitvijo, ki jo ta način ponuja, da vam dam točno takšno razlago in potem ničesar pravzaprav bistvenega ne boste zamudili od tega časa, ker boste doma. Zato tudi prosim, lejte, jaz se iskreno trudim za to, da bi vam svoje znanje geografije čim bolj kvalitetno naprej predal, tako tudi vi vzemite te ure geografije, ki boste imeli prek interneta, zaradi tega, da ko, in to si vsi želimo, da se to čim prej zgodi, ampak ko se bodo zadeve normalizirale, ko se bomo spet vrnili nazaj, da potem ne bo kakšnih nesporazumov glede teh ur, ki so bile izvedene nadaljavo, kaj to pomeni. Seveda, ko se bomo vrnili nazaj, bo treba pridobiti ocene in seveda vse te vsebine, ki bodo posredovane preko interneta, bodo prav tako del običajnega ocenjevanja. Skušali si bomo torej ure narediti kolikor toliko normalne, kolikor toliko običajne, kot bi jih sicer imeli. Kaj to pomeni? Udobno se vsi usedite, pripravite si vse za geografijo, potrebujete zvezek za geografijo, potrebujete učbenik in pa tudi ročni zemljevid Slovenije, tako kot običajno. In kadarkoli bom v svoji razlagi morda kaj prehiter, vedno lahko pritisnete pauzo, vedno lahko posnetek zavrtite nazaj, ga še enkrat poslušate. Pač sledite tej uri s takšno hitrostjo, kot vam najbolj ustreza. Tako, če smo pripravljeni, če ni več nobenih nejasnosti, če pa slučajno bodo nejasnosti, pa ker me ne morete sredi razlage ustaviti, imate dve možnosti komunikacije z mano, in sicer lahko mi pišete na moj e-mail, lahko pa tudi kar v komentarju tega posnetka na YouTubu, kaj vprašate in bom ali vam tam odgovorim ali pa morda potem v naslednjem posnetku. Tako, predlagam, da kar začnemo s prvo uro geografije na daljavo. Odprite si svoje zvezke, tam, kjer smo zaključili. Zdaj, z 9.b in z 9.c razredom smo nekoliko različno zaključili. 9.c razred bo v tej uri preverjal svoje zapiske, kajti precej tega smo že v živo skupaj povedali, ko smo se zadnjič videli. 9.b bo imel nekoliko več dela, ampak tudi c-jevci vztrajajte do konca, kajti v drugi polovici oziroma v zadnjem delu tega posnetka pridejo vsebine, o katerih se mi tudi še nismo pogovarjali. Torej, ko je pouk potekal še kolikor toliko normalno, je bila zadnja tema, ki smo jo mi načeli, stanje našega okolja. Smo rekli, da je dvojni klicaj ob tem naslovu,
zaradi tega, ker so vsa vprašanja, ki sodijo pod to temo, vroča vprašanja, to pomeni tisto, kar je nujno potrebno znati za pozitivno oceno, to pa zaradi tega, ker je od okolja večina našega življenja, večina načina našega življenja tako zelo odvisna. No, in najprej smo začeli z, če se izrazim turistično, z dobro zgodbo. Katere vrste zavarovanja okolja v Sloveniji poznamo, katero okolje smo v Sloveniji zavarovali? No, in moder kvadratek nas je vodil v učbenik na stran 84 in pa 85, kjer smo si ogledali zemljevide in legende in smo ugotovili, da poznamo narodni park, tega imamo enega samega, to je Triglavski narodni park, kjer je najvišja stopnja zaščite okolja v osrednjem delu Triglavskega narodnega parka, se praktično nič ne sme spremeniti, samo ohranja se lahko obstoječe, stanje. Potem imamo regijski park, regijske parke, krajinske parke, vsak ima manjšo stopnjo zaščite do, zadnje stopnje zaščite, najnižje stopnje zaščite, ki je pa območje Nature 2000, katerega, to je evropski projekt, katerega namen pa je, da se tam zavarujejo ogrožene in rastlinske živalske vrste z nekimi preprostimi omejitvami v ključnih trenutkih, ki so pomembni za razvoj teh ogroženih rastlinskih ali pa živalskih vrst. Sem dal primer, da recimo do določenega datuma, ko neko travniško rastlinstvo, ki je sicer ogroženo, odcveti, to pomeni, da se seme lahko, razširi, da se poskrbi za nadaljnjo širitev te vrste. Do takrat se recimo nekega travnika ali pa pašnika ne sme obdelovati, po tistem datumu pa lahko. Torej gre za res najbolj preprosto, najnižjo obliko zaščite nekega okolja. No, do sem smo vsi že prišli. Zdaj pa naslednje ključno vprašanje. Koliko okolja smo pa v Sloveniji zavarovali? Ko si boste pripisali vprašanje, poglejte zemljevida na strani 84 in 85 in poskušajte oceniti, koliko približno Slovenije bi to bilo. Pritisnite pavzo, nadaljujte, ko si boste izoblikovali mnenje. No, tako, kaj se vam zdi, kakšno oceno bi dali? Gre dejansko za eno dobro tretjino Slovenije, to pomeni, lahko si zapišemo, zaščitili smo na takšen ali drugačen način eno tretjino našega površja. In v bistvu v tem pogledu smo kar rekorderji v celotni Evropski uniji, smo ena izmed tistih držav, ki je zaščitila največ ozemlja na takšen ali pa drugačen način. Kar pa seveda tudi kaže na to, po drugi strani, kako zelo ohranjeno je naše okolje v Sloveniji. Ampak o tem smo že večkrat govorili. No, od dobre zgodbe pa k slabi zgodbi oziroma žalostni zgodbi. Najprej uvodoma en termin, en pojem, ki ga moramo razumeti. Kaj so to emisije? Emisije so, vsi izpusti strupenih snovi v okolje v vseh mogočih oblikah. No, zdaj pa pomislite, v kakšnih oblikah, v kakšnih stanjih človek spušča snovi, strupene snovi v okolje. Spuščamo jih iz dimnikov v obliki plinov. V teh plinih so tudi trdi delci, ki se jim reče saje. Strupene snovi spuščamo v okolje v obliki tekočin, običajno v reke ali pa jezera ali morje. Pod vrsto emisij pa sodi tudi sevanja, pa sodijo tudi sevanja. Torej tudi s sevanji lahko
onesnažujemo okolje. Torej, štiri oblike: plinasto, saje, tekoče pa sevanja. Seveda pa lahko tudi odpadke v trdi obliki, ki jih odlagamo na takšna ali drugačna odlagališča, jemljemo za neko vrsto emisij. V nadaljevanju si bomo ogledali, kakšno je stanje Slovenije glede na te emisije, ki smo jih omenili. Torej, kako so te emisije, kakšne posledice so pustile na našem okolju. In začeli bomo kar s posledicami emisij plinov, pa saj, in pogledali bomo, katera območja v Sloveniji imajo najbolj onesnažen zrak. Zakaj je temu tako in ali je to problematično? Prepišite si vprašanje in pritisnite pavzo, ko boste prepisali vprašanje, pa nadaljujte z ogledom tega posnetka. Obrnili bomo učbenik na stran 82. Na strani 82 zgoraj imamo en zemljevid. Kaj že moramo narediti? Najprej pogledamo, kaj nam ta zemljevid predstavlja. Kako to pogledamo? Preberemo tisti poševen tisk pod zemljevidom in potem gremo gledati v legendo. Oglejte si legendo, boste videli, da vam ta zemljevid več stvari prikazuje. No, kateri del legende nam bo dajal odgovor na naše ključno vprašanje? Torej tisto rjavo polje, ki nam prikazuje močno onesnaženost zraka. In če pogledamo, koliko je teh območij v Sloveniji, kako velika so, kje so, se osredotočimo na recimo pet najbolj onesnaženih območij, na pet največjih, najširših območij. Sicer nam že torej hitro postane jasno, da tudi vsa ostala manjša območja so v glavnem območja mest, največjih slovenskih mest, vendar to še ni vse. Če pogledamo teh pet najbolj obsežnih območij onesnaženja, če gremo od zahoda, če gremo takole v obratni smeri, smeri urnega kazalca, vidimo, da je območje Ljubljane, tamle, kar vam piše Trbovlje, temu se reče, niso samo Trbovlje, ampak so vsa mesta, ki ležijo vzdolž doline reke Save, temu se reče Zasavje, to so kraji v posavskem hribovju. Potem tamle imamo Celje, Celjsko kotlino, celotno Celjsko kotlino, tamle pri Velenju imamo celotno Velenjsko kotlino in pa potem tamle na vrhu gor tisti predel, kje je že dolina smrti. Kaj se je že zgodilo v slovenski dolini smrti? To je v Mežiški dolini, mimo grede, poglejte na stran 83, tam je tisti članek, ki smo ga brali o posledicah rudarjenja svinka in cinka v Mežiški dolini. Torej, teh pet območij smo zdaj, teh pet glavnih največjih območij onesnaženja smo našteli, a nam kaj klika? Zakaj? Zakaj pa prav tu? Dva razloga sta. En, v večini primerov gre za velika mesta, kjer živi veliko ljudi. Veliko ljudi pomeni veliko ogrevanja domov, pomeni veliko prometa, seveda pa pomeni običajno tudi veliko industrije, v katerih so nekoč, pa še danes ima veliko ljudi zaposlitev. Seveda vse to pomeni izpuste emisije, plinov in saj v ozračje, izkurišči iz avtomobilov in tako naprej.
To je zagotovo eden razlog. Drugi razlog pa je ta, da od Ljubljane do Zasavja, do Celja, do Velenja, do Mežiške doline, vsi ti kraji ležijo v dolinah ali v kotlinah. No, in mi smo se že pogovarjali, da je pravzaprav samo 17% slovenskega površja ravnega, da se večina tega površja nahaja na dnu dolin in kotlin, in da je za večino tega površja značilen kater pojav, temperaturni obrat. No, in rekli smo, da je problematično pri temperaturnem obratu predvsem to, da zrak dobesedno zastane za kar nekaj dni, morda cel teden ali celo 14 dni, in se ne premeša, dokler ne pride do neke spremembe vremena, ki potem razpiha ta onesnažen zrak. Torej vidimo, da vsa ta območja, najširša območja onesnaženega zraka, so nastala v dolinah in kotlinah, kjer živi največ ljudi, ki še dodatno obremenjuje potem pojav temperaturnega obrata, ki v sebi zadrži vse te emisije plinov in pa saj. To pomeni, da problem onesnaženosti še dodatno povečuje. Kaj pa so se morda vendarle v onesnaženju zraka zgodile kakšne spremembe? A je Slovenija samo slaba zgodba glede onesnaženja zraka, a je morda tudi kakšna dobra zgodba pri tem? No, moder kvadratek ob vprašanju, ko ga boste prepisali, takrat nadaljujte z ogledom posnetka, nas pelje grafu na spodnji strani, strani 82. Poglejte, kaj vam predstavlja. Poglejte, kaj vam predstavlja legenda, in ocenite, če je na kakšnem področju prišlo do kakšne bistvene spremembe. Torej, vidimo, da vsak par stolpcev nam prikazuje eno leto, prikazuje nam izpuste oziroma emisije žveplovega dioksida in pa dušikovih oksidov. No, pri katerem stolpcu je najbolj in res zelo očiten napredek? To je seveda pri žveplovem dioksidu. Torej, da, vsaj na področju onesnaževanja z žveplovim dioksidom se je v Sloveniji zgodila res ena drastična pozitivna sprememba. Zakaj pa? Žveplov dioksid nastaja pri gorenju premoga, predvsem pri gorenju premoga. No, in če vidimo leta 85, to je bilo še v Jugoslaviji, takrat so bili čisto drugačni časi. Številne tovarne, ki so potrebovale zelo veliko toplote, so kurile premog, številni so se doma ogrevali še na premog, in pa seveda odnosa do okolja praktično ni bilo. To pomeni, vse te emisije žveplovega dioksida, ki je nastajal ob gorenju premoga, saje, pepel, vse to je šlo neprečiščeno v ozračje. Ob tem še nekaj dodajmo. V Sloveniji smo imeli rudnike rjavega premoga in pa lignita. Lignit je premog najslabše kakovosti. Večinoma je ta lignit že od nekdaj bil pokurjen kar v termoelektrarni Šoštanj. Ampak zakaj je lignit premog najslabše kvalitete? Ne samo po temu, da da najmanj toplotne energije od sebe, v zrak spusti tudi največ žveplovega dioksida. Torej vidite, da ves čas, kar smo kurili premog lignit v termoelektrarni Šoštanj, smo okolje zelo onesnaževali z žveplovim dioksidom. In žveplov dioksid je tisti plin, ki ob stiku, ob reakciji z vodno paro v zraku tvori
tako imenovan kisel dež. Kisel dež pa potem uničuje predvsem iglasta drevesa. Torej, glejte, če v Jugoslaviji je bil to res en izjemno preveč problem z osamosvojitvijo, o tem smo se že večkrat pogovarjali, ko so številne tovarne propadle, ko so nove tehnologije postale dostopne, so številni zamenjali način ogrevanja domov na bolj sodobnejše, na bolj čiste vire energije. Danes so popularne toplotne črpalke, ogrevanje na plin, na pelete ali pa saj na kurilno olje. Redko kdo morda še res uporablja premog za ogrevanje svojega doma. In pa tudi pri odnosu do okolja je zaradi pritiska javnosti prišlo do tega, da so tovarne, v glavnem gre za termoelektrarne, ki še uporabljajo premog, da so bile enostavno prisiljene v to, da zgradijo čistilne naprave oziroma tako imenovane filtre na dimnikih, ki so ta žveplov dioksid potem zadrževali. In kot vidite, nam je tu res uspela ena dobra zgodba, ena drastična pozitivna sprememba. Malo drugače je pa pri dušikovih oksidih. Tu pa je nekaj časa celo naraščalo, potem je malo upadlo, ampak ni kakšne bistvene razlike glede na leto 85 ali pa zadnje leto 2011, ki ga imamo na grafu. Zakaj? Dušikovi oksidi pa nastajajo predvsem pri izgorevanju nafte in pa dizelskega, torej bencina in pa dizelskega goriva, torej pri prometu. Kaj se dogaja na področju avtomobilizma? Vsako leto so avtomobili bolj energetsko učinkoviti. To pomeni, da porabijo manj bencina in seveda logično tudi v zrak spuščajo manj emisij, manj dušikovih oksidov. Zakaj torej ni prišlo do večjega upada dušikovih oksidov? Odgovor se skriva v tem, da kakor so sicer vsako leto avtomobili učinkovitejši, varčnejši, je pa vsako leto na cestah več avtomobilov. To pomeni približno toliko, kot vsako leto se premaknemo naprej v učinkovitosti, toliko več avtomobilov tudi je vsako leto na naših cestah, tako da kakšne bistvene spremembe potem zaradi tega tu ni prišlo. Torej, v onesnaževanju zraka so se zgodile pri nas spremembe samo pri žveplovem dioksidu, pri dušikovih oksidih pa zaradi povečanja prometa ne. No, gremo na drugi vir onesnaževanja okolja, torej na drugo vrsto emisij, onesnaževanje voda, onesnaževanje rek. Podobno kot smo pogledali za onesnaževanje zraka, bomo zdaj pogledali še za, če je morda prišlo do kakšne spremembe pri onesnaževanju rek. Če da ali če ne, zakaj? No, isti zemljevid lahko pogledamo, kot smo gledali že pri onesnaževanju zraka. Ob tem vam bom bolj tako informativno povedal nekaj o onesnaženosti rek. Torej vidite, da kakovost voda, tekočih voda, da reke po kakovosti uvrščamo v več kakovostnih razredov, kjer je prvi kakovostni razred najboljši, to je res popolnoma čista voda, in pa četrti kakovostni razred najslabši, kar pomeni dejansko biološko mrtva voda, tako zelo onesnažena, da v njej nič ne živi. Morda niste opazili, ampak prvega kakovostnega razreda v Sloveniji sploh nimamo. Kaj to pomeni? Naše okolje, kakorkoli se nam zdi čisto, je dejansko že vendarle v celoti gledano tako zelo onesnaženo, da niti ene
same tekoče vode NIO, ki bi sodila v prvi kakovostni razred, to pomeni v najboljši kakovostni razred. Imamo pa kar nekaj rek, ki sodijo v četrti kakovostni razred, kar poglejte jih, kje so. Vzemite si čas, da dobite predstavo, kako zelo onesnažene so naše vode, in potem nadaljujmo. Torej vidite kar nekaj rek, ki so zelo onesnažene, med drugim ena naša reka, tamle pri Črnomlju vidite eno temno rdečo packo. Ta reka drži celo neslaven rekord kot najbolj onesnažena reka z zemljestropeno snovjo na svetu. In zakaj je tako zelo onesnažena? Zaradi tega, ker so pač v Jugoslaviji eno podjetje tam ob njenem porečju kar neke zelo strupene odpadke odlagalo in seveda po žal tipični slovenski logiki, če odpadkov ne vidimo, potem jih ni, ampak vendarle ostajajo in puščajo posledice na okolju in tako so tudi ti strupeni odpadki odšli, našli pot v to reko in težava je, da bo ta reka ostala tako onesnažena še desetletja, morda stoletje. Tako zelo v bistvu nepopravljivo oziroma tako zelo dolgotrajno onesnaženje je to podjetje povzročilo. No, takšno je torej stanje. Kaj pa spremembe? Žal nam ta zemljevid ne prikazuje sprememb, vendarle spremembe so se zgodile in to dobre spremembe, spremembe na bolje, precej na bolje, vse povsod. Dve stvari sta se zgodili. Prva stvar, glavni vir onesnaževanja voda so bile tovarne, ker je bilo v Jugoslaviji ogromno tovarn in ker ni bilo nikakršnega odnosa do okolja, so seveda vse strupene snovi, bolj ali manj vse strupene odpadne vode šle neposredno v reke, brez kakršnega koli čiščenja. Važna je bila proizvodnja, ne pa odnos do okolja. Torej po osamosvojitvi je v času tranzicije, o tem smo se veliko pogovarjali, po eni strani žal veliko tovarn propadlo, žal zaradi tega, ker je veliko ljudi izgubilo delo, vendar po drugi strani nekaj pozitivnega se je tu zgodilo pri okolju, saj onesnaževanje okolja se je drastično zmanjšalo tako onesnaževanje zraka kot onesnaževanje tekočih voda. Tiste tovarne, ki so še ostale, so podobno kot pri onesnaževanju zraka, zaradi pritiska javnosti, zaradi spremembe zakonodaje so mogle zgraditi čistilne naprave. To pomeni, da danes vsaka tovarna, če želi karkoli spustiti v neko tekočo, v neko reko, mora te snovi spustiti skozi čistilno napravo. Niso pa tovarne edini krivec za onesnaževanje rek. Ko gremo na WC, ko potegnemo vodo, voda vteče v kanalizacijo. Sprva je bilo vse kanalizacijsko omrežje speljano do rek in povsem neprečiščeno je ta brozga tekla v reke in potem po rekah naprej. No, tudi tu je prišlo v zadnjih 30 letih do velikih sprememb, namreč na koncu kanalizacijskega omrežja, preden te odplake vstopijo oziroma se zlijejo v reko, smo začeli pospešeno graditi čistilne naprave. Čistilne naprave, ki vso to brozgo prečistijo. Zdaj, kako zgleda čistilna naprava, vidimo v učbeniku na strani 83 fotografijo ene takšne čistilne naprave iz zraka. Torej, več ljudi, kot je priklopljenih na čistilno napravo, večja je ta čistilna naprava. To pomeni, več ima teh bazenov, v katerih se najprej voda umirja, da se snovi,
ki so v tej vodi, posedajo ta mulj in druge odplake. To je en postopek, kako se vode čistijo. Torej, lahko jih čistimo in jih čistimo mehansko, potem jih lahko čistimo tudi biološko in pa kemično. V najboljših čistilnih napravah je voda tako zelo očiščena, da bi jo celo lahko pili. Torej, pomislite, tehnologija nam omogoča, da lahko dobesedno brozgo spremenimo v pitno vodo. No, seveda tega ne počnemo, vendar pomembno je, da te odpadne vode, da čim bolje očistimo in potem se čim manj onesnaženja spustimo naprej v reke. No, in ker smo zgradili ogromno čistilnih naprav v zadnjih 30 letih, ne še čisto povsod, vendar razvoj gre v tej smeri, da bo sčasoma, da vsa kanalizacijska omrežja se zlivala v reke preko čistilnih naprav. Vidimo, da je prišlo do pomembnih sprememb. Naprej, kaj se pa dogaja s smetmi? Torej, zdaj bomo govorili o emisijah v trdnem agregatnem stanju. Tudi tu se je zgodil pomemben napredek, vendar žal še premajhen napredek. Kaj to pomeni? Dejstvo je, da več odpadkov zberemo ločeno, to je res. Tu smo se morda v zadnjih 10 letih izjemno izboljšali, izjemno popravili na slovenski ravni. Ti odpadki se potem, več kot izbranih odpadkov, več se jih lahko reciklira in ponovno uporabi, vendar ne smemo biti zadovoljni s takšnim stanjem, kot ga imamo. Dejstvo je, da če se primerjamo z drugimi, da še vedno mnogo premalo ločujemo in mnogo premalo ločeno zberemo in mnogo premalo vsega tega zrecikliramo oziroma kako drugače uporabimo. To pomeni, preveč odpadkov še trajno odlagamo na odlagališče odpadkov ali deponije. In ko so enkrat odpadki odloženi na deponiji, bodo tam ostali dobesedno do konca tega sveta, kar pomeni, da bodo to trajen okoljski problem. Medtem ko vsi odpadki, ki so na takšen ali drugačen način predelani, obdelani, ne povzročajo več vpliva na okolje, potem ko so predelani. Je pa še en mnogo resnejši, mnogo grozljivejši problem s smetmi. Namreč, odprite učbenik na stran 84 in poglejte, kaj vam prikazuje fotografija tam zgoraj. Torej, neurejeno divje odlagališče odpadkov. To je pa res problem naše družbe, ali pa da rečem, nekaterih posameznikov v naši družbi, za katere bi težko našel kulturen, sprejemljiv izraz, ampak bom kar direkt rekel, mislim, da so to popolni idioti ali pa še kaj hujšega. Ko povsem brezvestno odpadke, namesto da bi jih odpeljali tja, kamor sodijo, torej v koš za smeti oziroma na odlagališče odpadkov, odpeljejo v gozdove, odpeljejo v kakšna kraška brezna, jame odvržejo in si mislijo, če jaz teh odpadkov ne vidim, potem jih več ni. Ti odpadki seveda so daleč od tega, da jih več ne bi bilo in še huje, ti odpadki tam v okolju, to so dobesedno kot neka rak rana, povsem nezaščiteno in žal so to pogosto celo strupeni odpadki, to pomeni vsakovrstni odpadki,
povzročajo onesnaževanje okolja s tropeni, pa še toliko hujše onesnaženje. Torej, ta divja odlagališča, na katerih se najdejo vse sorte odpadki, ki bi vsi morali končati na uradnih deponijah odpadkov, ti tam povzročajo onesnaženje, onesnaženje pa ne pozna meja. In takšen idiot, ki nekam v gozd odpelje svoje odpadke, zaradi tega, ker ne razume, kaj je namen odlagališč odpadkov, ker ne razume, da morajo tja iti vsi odpadki, zaradi tega, ker je to dobro za naše zdravje, še več za njegovo osebno zdravje. Takšen idiot povzroča, da dolgoročno vsi živimo v mnogo slabšem okolju, kot bi pa sicer, kajti onesnaženje ne pozna meja, onesnaženje iz teh odpadkov steče v reke, v podtalnico in to podtalnico mi potem pijemo. Torej, to je problem in še huje je, neverjetno, vsako leto so organizirane čistilne akcije odpadkov, katerih se udeležujemo vsi okoljsko, vsaj malo zavedni Slovenci, skušamo narediti neko spremembo na tem področju, skušamo kakšno divjo odlagališče odpadkov očistiti, a ne mine nekaj dni, tednov, ko že ta isti idioti na ta isto mesto, kjer je bilo divje odlagališče odpadkov, ponovno pripeljejo odpadke. Torej, sprašujemo se, kdo je tu nor. Na to temo vam predlagam, da si pogledamo en prispevek. Tako, kaj je sporočilo tega posnetka? Ne bodite brezvestni idioti, odložite odpadke tja, kamor sodijo, v koze smeti oziroma na odlagališča, na urejena uradna odlagališča odpadkov. Zaključek te teme pa še pogled v prihodnost. Če želimo na tem planetu vsi skupaj živeti trajno, potem moramo naš bodoči gospodarski razvoj oziroma celoten razvoj usmeriti trajnostno ali sonaravno. Ta izraz smo že srečali in poglejmo, kakšen pa je to trajnostni ali sonaravni razvoj gospodarstva in družbe, kakorkoli obrnemo.
Z eno besedo oziroma z enim stavkom bi rekel, da je definicija trajnostnega razvoja, da je to takšen razvoj, da bomo na Zemlji lahko živeli trajno. No, če pa želimo živeti trajno, pa moramo živeti pač, kakor se le da, sonaravno. Zdaj, seveda, naš način življenja je takšen, da se gotovo ne bomo vrnili nazaj v kameno dobo, zato da bomo povsem sonaravno živeli, pač pa živeti čim bolj sonaravno v okviru razpoložljivih tehnologij in možnosti znanja, ki ga že imamo. Če bomo živeli torej sonaravno, če bomo skrbeli za trajnostni razvoj, potem mi, današnje generacije, ne bomo uničili življenja našim naslednikom. Če se tega ne bomo zavedali, če našega načina življenja ne bomo spremenili, če ne bomo šli po poti trajnostnega razvoja, potem bomo že mi v naši starosti sami doživeli, kam nas bo to pripeljalo, v drastično poslabšanje življenjskih razmer na našem planetu, našim zanamcem bomo pa sploh uničili možnost za neko dostojno, normalno življenje, takšno, kot ga poznamo mi. No, in kaj pa lahko, da ne bomo samo teoretizirali, kaj pa so recimo štirje ključni koraki trajnostnega razvoja, od katerih boste videli, da mi vsi pravzaprav lahko večino teh korakov, teh treh korakov naredimo. Prvi ključni korak pri trajnostnem razvoju je to, da proizvajamo čim manj odpadkov. To pomeni, ključno je zmanjševati odpadke na izvoru, tam, kjer nastajajo, tam, kjer izvirajo. Če se mi vsi trudimo za to, da bomo ustvarili čim manj odpadkov, potem problem rešujemo na izvoru, tam, kjer nastane. Potem vseh ostalih stvari ni treba početi, kajti odpadkov zdaj ne, da jih enostavno ne bo, ampak jih bo mnogo manj. Kaj bi lahko recimo bil en tak konkreten primer? V zadnjem letu se je recimo zgodila ena velika sprememba pri plastičnih vrečkah za enkratno uporabo v trgovinah. Torej, prišlo je do zavedanja, da ne potrebujemo vsako pot, ko gremo v trgovino, nove plastične vrečke, ki jo imamo potem samo za pol ure, ali kot so nekateri delali, so celo naropar 5, 10 plastičnih vrečk in jih potem vrgli takoj stran, ko so jih porabili. Torej, to je že en lep primer zmanjševanja odpadkov na izvoru. Ko kupujemo, karkoli kupujemo, pomislimo, koliko tega potrebujemo. Morda potrebujemo več, zato vzamemo izdelek v večji embalaži, ne pa več izdelkov v manjši embalaži. In to je tudi en preprost postopek, kako smo zmanjšali količino odpadkov na izvoru. Sploh dobro pa je, da se pri vsaki stvari, ki si jo želimo, sploh v trgovini, ko se znajdemo in ko so police polne vsega, da se nekoliko samega sebe bremzamo, da se pri vsaki stvari vprašamo, a pa to res potrebujemo, in če se morda enkrat na teden ob obisku trgovine odločimo, ne, tega pa sedaj ne bom kupil in to bo moj mali korak k trajnostnem razvoju, k zmanjševanju odpadkov na izvoru. Če to samo enkrat na teden storimo, bo to 54 majhnih korakov, in če to vsi storimo, a veste, koliko to korakov bo, korakov v pravo smer, korak prvih korakov na najbolj pravem mestu. Dobro, to je prvi korak, ki ga lahko oziroma moramo storiti. Drugi korak, dejstvo je, da odpadki so in bodo nastajali in moramo res ozavestiti vsi od prvega do zadnjega, da je treba odpadke ne samo metati v koš za smeti, da jih je treba ločeno zbirati, kajti ločeno zbiranje omogoča recikliranje. Torej, vsi znamo
Zmanjševati odpadke na izvoru, če le hočemo, vsi tudi znamo pravilno ločeno zbirati odpadke. Če le hočemo, inštitucije za nami, ki pa potem ravnajo s temi odpadki, pa bodo poskrbele, da bodo pravilno predelani, obdelani oziroma zreciklirani, da bo z njih nastalo nekaj novega. Tretji korak pri trajnostnem razvoju, morda vsi na njega nimamo vplive ali pa posredno, je, da morajo podjetja skrbeti za to, da razvijajo čim boljše izdelke. In sicer, zakaj je to trajnostno boljši, kot so izdelki, manj energije porabijo in tako posredno manj onesnažujejo okolje. Ali pa se manj kvarijo, to pomeni, da jih uporabljamo dalj časa in s tem seveda spet se vračamo k prvemu koraku, zmanjšujemo odpadke na izvoru. Kako lahko mi posredno k temu prispevamo tako, da se rajši odločamo za kvalitetnejše izdelke, ki bodo dalj časa z nami, ki bodo manj onesnaževali, na takšen način tudi dejansko sami prihranimo pri energiji, s tem pa dajemo sporočilo industriji, da želimo, da zahtevamo boljše, kvalitetnejše izdelke. No in pa na zadnjem koraku ne najmanj pomemben, prav tako pomemben kot vsi ostali, vendar šele ko smo za vse ostalo poskrbeli, poskrbimo tudi za to, da res na vsa podjetja, na vse vire onesnaževanja, vsi viri onesnaževanja, si zgradijo čim boljše, čim bolj učinkovite čistilne naprave. S temi štirimi koraki pa bi morda lahko še kaj dodal, ampak to so res osnovni štirje koraki za trajnostni in pa sonaravni razvoj. In ko boste vi odrasli, pričakujem, da se boste si te štiri korake sedaj dobro zapomnili, kajte vi ste prihodnost naše družbe, vi ste tisti, ki boste povedali, ali se bo, ki boste vodili našo državo in upam, da nas boste vodili v smeri trajnostnega oziroma sonaravnega razvoja. Tako, to je prvič, torej to je zaključek prve učne ure na takšen način. Jaz upam, da sem bil dovolj jasen, da nisem bil kaj prehiter. Če je kakršnokoli vprašanje, pišite, sicer pa veste, kaj morate početi. Bodite doma, na socialni distanci, to je pomembno za vaše zdravje, za zdravje vseh okoli vas, predvsem vaših najdražjih, predvsem najstarejših, ki so najbolj ogroženi v tej zdravstveni situaciji, kot jo imamo. Bodite pozitivni, zakaj virus gre na negativne, tako da, če boste pozitivni, potem bo z vami vse v redu. Srečno do naslednjič.